Nekaterem je to družina, enem denar in luksuzno življenje, ta tretjem je zdravje. Običajno je pa to tako, da je ljudem najbolj pomembno tisto, kar nimajo. Tist, ki je bolan, si želi zdravja, tist, ki je reven, misli, da bo denar rešil vse njegove probleme. Tako da pač ljudje smo tako narejeni, da je pač nekako tako. Enkrat mi je en znanec rekel, blagor tebi, ki nimaš doma tečne babe. Sem rekel, veš, kako je to? Tisti, ki imate, ste malo nesrečni, ki jo imate, tisti, ki pa nimamo, pa iščemo, kako jo bomo dobili, pa smo na konc ni noben zadovoljen. No, tu sicer ne mislim, da so vsi taki, ki imajo žensko doma, da so zato nesrečni, ampak po jambranju znancev bi pa kar rekel, da kar velikih ni zadovoljnih, ampak zagotovo je tudi kontra tako, da tudi velik žensk ni svojim decem zadovoljnih in tudi, ko vidiš kakšne dece, ne, si rečeš, mislim, sej Boga ženska, ki ga more gledati, tako da mi ne bo kdo učitev kakšno pristranskost, da govorim čez ženske, moške, pa zagovarjam, pa ne vem, kaj še vse. Te zadeve, ki sem jih zdaj povedal, to so glavne stvari. 95% ljudem, se pravi, denar, zdravje, družina, otroci, kar je čist normalno. Obstajajo pa tudi take manjše stvari, zaradi katerih smo lahko srečni. Ne vem, meni polepša življenje že to, ker svojega mačka vidim. No, jih imamo kar več pri nas, tako da vsakega posebej, ki ga vidim, mi polepša dan. Psička moja, žal pokojna, mi je tudi, ta mi je še največkrat polepšala dan. Potem imaš siguren lepši dan, če imaš okoli sebe dobre ljudi. Dobre, takih imamo malo ljudje, ne? Prav, un kolega, dobrih kolegov, če imaš enega, res dobrega kolega, si lahko zelo, zelo srečen. Meni je tudi lepo, če grem v naravo. Tako da teh stvari, ki ti lahko tako polepše življenje, je ful velik. Danes se bomo v tem lajvu pogovarjali o tem, katere so stvari, ki nam lahko polepšajo življenje. Zato vas prosim vse, ki ste gor, da napišite v komentar, kaj je tisto, ki vam polepša življenje. Dajte, bom zelo hvaležen. Naj vam povem, da jaz nisem noben strokovnjak iz tega področja. Namen tega videa ni, da vas bom jaz nekaj učil, ker pojma nimam o tem, ampak hočem sem debat odprt, da jaz povem svoj pogled na to, da vi poveste svoj pogled na to, da komentirate moj pogled na to, da komentirate od koga drugega pogled na to in da se na koncu vsi nekaj od tega naučimo. Tole je bil kratek uvod. Dober večer. Hvala vsem, ki ste prišli na tale live. Če še niste naročeni na moj YouTube kanal, se prosim naročite. Samo tist gumbek naročite se, kliknite pa potem še zvonček. Tisti, ki boste tu posnetku gledali, tudi hvala vam za ogled. Tako da, zdaj pa gremo kar k te temi. Če se strinjate, bom najprej jaz povedal, kaj meni polepša življenje. No, nekaj sem že povedal. Ampak, lejte, pogrešam pa vaše komentarje. Dajte vi napisati, kaj vam
polepša življenje. Matej je napisal otroci. Matej je edini, ki je napisal nekaj, tako da lejte, 117 vas je gor, 120, dejte napisati, kaj je tisto, ki vam polepša življenje. Zdaj, če to še sami ne veste, je pa res slabo. Tako da razmislite malo, mogoče sploh ne veste, pa se boste zdaj spomenili, pa bo to ful dober za vas. Ne? V glavnem, no, lejte, ena stvar, ki meni ful polepša življenje, ampak res ful, je to, če grem teči. Vem, da se čudno sliši, ampak lejte, jaz, ko grem teči, ne uživam v teku, ko se matram, deloč od tega. Ampak pol je en tak vrhunski občutek in si poln energije, samozavesten, optimističen, nisi tečen, nisi zagrejen. Tudi ljudje te po mojem drugače vidijo, ker najslabše ti, če si naveličen, viden, da je kašnega človeka, a se mu še hoditi ne da. Še hoditi se mu ne da. In potem se tak človek čut, da nima prijatelju, da ga noben ne mara, da se noče noben z njemu družiti. Ja, lej, normalen človek se ne bo s teboj, če si ka ena megla. Ajde, bojo se tudi taki, ki si sam, se bojo. Taki se bojo na konc teboj družili, da te bojo še bolj dol potlačili, da boš še bolj tak ratel. Tako da, lejte se ljudje, jaz tole klajna ponavljam, ne, kako je tek dober, tek ali pa kakršnakoli fizična aktivnost, da ste me najbrže malo siti. Ampak, lejte, to res spremeni življenje. Sej meni, lejte, če imate vi drugačne izkušnje, napišite. Sam ne pa pisati tisti, da tu ne drži, ki niste tu še nikoli probali. Ne? Ejte, tisti, ki greste enkrat na teden teči, napišite v komentar. A je boljš, ali ni, pa kuk je boljš. No, čeprav, da se ne bomo narobe razumeli, jaz sem tle zelo slep. Jaz sem si v novoletne za obljube dal, da bom šel 4-krat na teden teči. Pa sem pol malo razmislil, sem rekel, če bom šel 3-krat je dober. Ejte, danes se ne dela, me kar sram povedati, ta teden nisem šel nobenkrat. Ajde, zgovor mogoče malo sneg, ampak gledajte, tu sem zgovor, neš druzga. Tako da tu ne sme biti zgovor. Tako da sem slep jaz na tem, slep. Ampak saj vem, da mi tu pomaga in da moram tu početi. No, potem so pri meni tudi potovanja, tu veste, da mi je tu največja strast in da sem obseden kar malo s tem in tu je fino, če ste s kakšno stvarjo obsedeni, ker če ste obsedeni tu pol, tu kume čakate, je strast, je un ali tret, ker nimaš nobene več obsedenosti, pol je konc teboj. Moj foter, ki je star 86 let, je obseden z vrtom. Non stop na vrtu. Hvala Bogu, da je. Če ne bi bil, bi bilo že zdavni konc z njemu. Tako da, to je to. Pol, kakor sem rekel, tudi ki svoje mačke vidi me v dobro voljo spravijo, ne? Ste, če ste videli uno tako smato, ki imamo, je ne pol leta imamo, nam je prišla, pa moja mama ne more videti lačnega mačka in je pol pri nas ustala. Ne? Te tukaj simpatičen muc sem na Facebooku zdaj pred kratkem odprl, odbjavil en video, to je res tako simpatična mucka, da mislim, ne moreš, da je ne malo pobožal, malo pocrklal. In v takih primerih si bolj švole. Saj jaz, ne vem, tiske pa ni, ki ga pa žvali, čistnič ne ganejo, ne.
Pa je pa mogoče tudi nekaj narobe, znamo, ne vem, nočem nobenega žal, da ne bom jih takoj, takoj slišal, ampak tako je to. No, evo, to sem zdaj jaz povedal par svojih stvari, ne. Zdaj grem pa še malo vaše komentarje prebrati, da vidimo, kaj ste napisali. Tisti, ki še niste, napišite komentar, pa dejte en like stisnite, dejte, da se nas tu pridemo. Marija, dober večer v Ribenco, Lara, hvala. Matej prav otroci, ja, se popolnoma strinjam. Sonce, žar pa pivo, prav Andrej. Zanimivo, dober, tu je super, ja, ne more biti slabo. Moja družina, moja najlepša in srčkana vnučka. Ja, to je napisala Marija, Marija, se popolnoma strinjam, to je sviden pr mojmu očetu pa pr moji mami, ne, odkar mata vnuke, bota žive, mislim, to jim je življenje za 10 let, saj za 10 let podaljšalo, pa ne samo, da jim je ga podaljšalo, tudi velik bolj srečen življenje jim je naredilo, ne, to je, to je, tu jih vidim, tu moj foter, ne, no, mi grede ne povem, da so s fotrom še zmrem skregana. Jaz mislim, da je um bolj trmast, kaj jaz. Jaz probam mečkem, kde je tako. Enkrat zjutraj sem ga pozdravil, pa ni on nič nazaj. Tako da, pač, če se je tako zamislil, se je zamislil. Ampak hočem vam tu reči, da moj foter je tak malo bolj. Imam sicer izredno spoštovanje do njega, ne, ker vse, za vse moje zajebancije v mladih letih, da sem se preseraval in z avti in z motorji in tudi, tudi sem v velik žensk, je foter kriv, zato ker je fejs delal, pa smo imeli mečken več denarja, pa sem bil pol malo bolj oblečen, malo boljš avto sem imel, motor sem imel, pa je zato tudi kakšna punca več bila. Če ne bi tu foter ustvaril, kar je, bi tudi prmen bilo bistveno manj punc. Ampak mogoče bi pa za tu bila kakšna, bi bil pa zdaj poročen, tako da tu nikoli ne veš. No, v glavnem, hočem samo reči, da imam spoštovanje do očeta, ampak je moj oče tak malo bolj tečen, ni bili hiter un dobre vole, da bi bil en tak veseljak, pa tu deloč od tega, hiter mu gre kdo na živce, pa mu kaj ne paše, pa tu, si tu imam tudi jaz velik po njemu, tako da se vidi, da sva v žlaht, ampak zdaj, ko so vnuki, to je foter čist drug človek. To je čist drug človek, res, čist, čist drug človek, tako da Marija vas popolnoma, popolnoma razumem. Gremo naprej. Aleksandar, Aleksandra, sprehod po naravi, dobri ljudje, se popolnoma strinjam. Bandit prav potovanja, še ena Marija prav, druga Marija prav vnuki. Bandit prav tudi fitness, ja, sej fitness tek, lejte, ja, tu je tu, meni je fitness, tukaj sem nekje noter, mi je brez sveze, tako da grem raj. Da grem raj teč, pa ko si v naravi, pa to noter je meni muka, muka. Klemen prav momentalno motor, razumem, ja, razumem, jaz sem tudi mu motor, ko sem bil smrkovc in ja, takrat je bil, jaz rečmo, moram po pravici povedati, zapucati avto, sem slab. Slab, fej slab. Muka, muka. Ampak, ko sem pa mu motor, sem ga pa tu ono z veselem pucal. Tako da sem bil tudi jaz navdušen. Po pravici pa povem, da sem motor mu
Skor sem zaradi tega za ženske loviti, priznam. Dejte, Klemen, vi povedati, zakaj ste tukaj navdušeni nad motorjem. Je isti razlog, kot je bil pri meni, ali je sama vožnja? Poleg družine, zdravje, narava, še dobre volje, direktor in šef, kaj ti ta dva pri nas nimata pojma, da ljudje dobro delajo, če so prijazni? Ne vem čist točno, kaj ste hoteli povedati, a je tu kritika ali pohvala na račun direktorja, po mojem, da je kritika, ne vem. Emil isto, hči pa vnukinje, Dušan prav, fizična aktivnost je pomembna, siguran je, sploh če imaš šiht, ker presediš 8 ur, jaz zdaj presedim 16 ur, tako da ja, sploh, ampak se je pol težko pripraviti, ne, se tu veste, kako se je. Meri, pozdravljena, brala prav, še zmeraj greš lahko dan stečit. Ja, točno tako, tole je pa po mojem najboljši komentar danes, ki je bil in ki bo. Ja, zakaj, v komod grem tečit? Vete, tole tudi če ob 10 nehamo, grem jaz lahko še tečit. Samo po pravic povem, sem preveč len, premal motiviran, Len, predvsem len in ne bom šel, tako da žalostno, malo mi je uproščeno, ker priznam, kašen sem, ne. Ker nekdo bi druge zgovore najdu, bi bili drugi vsi krivi, bi bil tudi šef kriv, ker mora drug dan na šiht jeti, ne, da on ne gre teč, tako da, dober komentar, odličen. Zvonko tudi prav, otroci, vnuki, zdravje. Tek polepša dan, samo je zelo pomembno, da se zjutraj teče, ko so še noge lahke ter glava prazna. Matej, jaz nisem neki strokovnjak za tek, ampak bo nekaj na tem, bo. Jana, pozdravljeni. Meni lepše življenje, tarok, knjige, vnuki. A uglejte, tarok, samo neko obdobje, ko sem tarok igral in to je bilo lušno. Knjige sem pozabil, lejte, knjige, lepše je življenje, lepše je, brat dobro knjigo, to je nekaj najlepšega. Alenka, pozdravljena. Jano, obožujem živali, obsedena z njim. Fino, Jana, sicer, če ste preveč obsedeni z njim, ni dober, ker ste pol tako, kot moja mama in mamo zato prnežene 8 mačko, ne, pa nobedniš v končni fazi. Hudo, gris, pozdravljen, hobi, pa čas s fantom definitivno, je napisala Antonija. Antonija, kakšne hobije pa imate? Najraje puhne menga, ne vem, hudo gris, kaj ste tu hoteli povedati, a ste mislili reči, da pokadite cigaret, tu se mi pa ne zdi pametno, res ne, to je pa uno, k kvaliteto življenja ful zmanjšuje, po mojem mnenju. Nimam pa nič proti, če kadite, lejte, sami si plačujete cigarete, tako da, Tomaš, meni zgledaš bajker, ne. Ni mi ta bajkerska kultura všeč. Se ne vidim med bajkeri. Res ne. Tako da... A ne snaži pri vas? Ne snaži. Pa gojzdare obuj. Ja, no sej, cesta je okej, ampak bi se dalo teč v supergah, ampak v gojzdarjeh pa ne bi šlo. No, vaše komentarčke sem prebral, še kašen ga napište, dejte lajke stisnit, da smo, da do stotke pridemo. Drugač pa lejte, še ena zadeva, ki sem jaz prepričan, da nas naredi bolj srečne.
To je uspeh. Lejte, vsak želi biti uspešen. Vsak. Tist, ki bo rekel, da to ni res, bom po prvic povedal, kaj mislim. Če mislite, da se motim, povejte. Nočem noben ga žaliti, nič, da ne bo kdo narobe mislil. Narobe mislil. Lejte, uspeha si vsak želi. Lejte, samo če pogledaš, kakšna močno željo imajo starši, da bi otroci uspeli. Moji starši so imeli tako močno željo, da bi jaz bil študiran. Zato, ker oni niso bili. In tisti, ki pravijo, da to uspeh je neki brez veze, ne? Po mojem lažejo sami se, pa se tega niti ne zavedajo. Jaz, ki sem imel težke čase na poslovnem področju, ki je šlo vse uk, diskoteka propala, kredit mu še zavrnt, pa nobenega prihodku mu, jaz sem vsem ljudem okolj govoril, da posel je brez veze, da to se jaz ne bom več šel, da je brez veze. To sem zato govoril, ker nisem bil uspešen, ne da nisem bil uspešen, ful slabo mi je šlo in nisem bil tako močan, da bi rekel, aha, bom zdaj pa še nekaj drugega začel, nekako se bom iz tega sranja izkopal in grem dalje. Ne, jaz sem bolj v tem najdu se, da sem se potolažil s tem, da sem rekel, da biznis je itak brez veze. Pa sem ne mislim tukaj uspeh, sem posel. Lejte, nisem vsej uspeh. Uspeh je mrskej. Uspeh je, če si, ne vem, če si veliko knjig prebral, je uspeh. Če si dober športnik, ne vem, ker sem jaz v šolo hodil osnovno, 80% fantov smo se tako grebali, da bomo dobri športniki. In nam je bilo to najbolj pomembno. Vsi moški, ki sanjate, da boste imeli ful hud avto enkrat, vi ne morete reči, da vam uspeh ni pomemben. Eni si ful želijo nekih luksuznih potovanj, luksuznih večeri, luksusnega vsega, pa pravijo, da jim uspeh ni pomemben. Ne gre to skupaj. In tudi nekaj sem bil prej pri otrokih, nekog staršina od svojih otrok pričakuje, pa kuk se pol radi pohvalijo. Ne, pa jih silijo. Aha, pet za odvetnika, pet za odvetnika, ker to je dobro zate. Kako pa oni vejo, kaj je za njih dobro? Njim, staršem, je bil tu, če bo sine odvetnik, se bo lahko pohvalil, da je odvetnik. Eno mamo pa hčerko poznam, ki imam sicer do dveh izredno spoštovanje, pa je hčerka na Googlu delala. In pol, ki mamo srečam, vprašam mamo, za neko, hčerka še na Googlu dela. Prav, ne, ne več. Je zdaj bolj službo dobila. Ampak, ki na Googlu delala, ki so me ljudje vprašali, kje dela, sem rekla na Googlu, pa so vsi vedeli, kaj je tu. Zdaj, če povem to firmo, noben ne ve. Mami je bilo bolj nobel, da se pohvali, da mama, da hčerka na Googlu dela. Tako da, lejte, ta uspeh, lejte, željo po uspehu, se upam trditi, ima 99% ljudi. Lejte, Ilka Štuhec ima željo do uspeha. In se tu ni nič slabega,
ker Bog do zdaj rekel, da je tu slabo. Lejte, če tu slabo, pol tam ne čestita tilki štuhec za zmago, ampak ji napište, ti si, tu je brez sveze, si tu željna tega uspeha, to je slabo. Isto tu napište Dončiću, Rogliću, Pogačarju in tako naprej. In ja, lejte, če si uspešen, je en tak dober feeling. Kjerkoli. Ejte si, že v šahu, smo imeli pred parom letem en turnir v šahu, pa sem parkrat zmagal. Tona sem se dobro počutil. Tako da, to je to. Dajte vi v komentar napisati, kaj vi mislite o tem. Kaj vi mislite o tem, če kakšen vpliv ima uspeh na našo življenje. Življenje. Da vidim, kje sem telem vašim komentarjem nehal. Klemen prav, ne, sem star 48 let, pa imam motor za lepe panoramske fure, živim namreč v Švici. Klemen, verjamem, ampak poznam pa tudi ljudi, ki so stari 50 plus, pa motor nabavijo za to, pa mogoče bo pa kašna zagrabljena motor, ne, tako da vse je, mislim, veliko je s tem povezano. Jaz sem danes srečna, ker sem nekaj naredila za zdravje. Šla sem na planino, nad Vrhniko, si že bil, da je tam, če nisi, te povabim. Marička, evo, vi ste res, da nas nekaj zase naredili. Jaz se s tem ne morem pohvaliti. Vam pa iskreno prvoščem, da ste tu naredili zase in da imate fino počutje, res. Uspeh je pomemben za samozavest. No, to sem hotel tudi jaz povedati. Ampak ne v materialnih dobrinah. Lejte, uspeh, podjetniški uspeh se običajno mer v denarju. Se ne more drugače. In lejte, poznam enega podjetnika, stvar je, 80 let, še zmeraj dela kanorc, kanorc dela. Narjama tuk je na uni lestvici stotih najbogatejših, narjama tuk, da preprosto ga, če še stavžent let živo ga ne more zapraviti. In on se ni nikoli neč v življenju prvoščil. Čist neč. Enkrat je šel na morje, so šli za en teden in po treh dneh je bil tuk živčen, da je mogel je domu delati. Jaz sicer jaz se ne bo želil me tak življenje. Ampak on denarja sploh ni nucal, ker ga ni porabil. Ampak verjamem, pa da je bil pri njemu dober občutek, da ga je tuk zaslužil, ker da je bil sposoben ga zaslužiti tuk, po mojem se tu ful dober počutil. Gorec, neverjetni šah mojster. Ma ne gram šah glih slabo, mojster pa deleč od tega, da sem. Ga pa že dolg cajta nisem igral. Sem ga pa preigral zelo velik, tako da bom rekel, ne, tis, ki redno igra, me siguren za hec premaga. Tis, ki pa ga ni igral že, ne vem, 8 let, ki sem ga jaz nazadnje, pa prej 20 let neč, ne, če pa kašem tak, je pa veliko možnosti, da ga jaz premagam. Antoni je prav beren knjige, imam maketo železnice, rišem časi, hodim na sprehode v hribe, obiskujem muzeje, razne razstave, zbiram kamenčke, minerali,
včasih kino in koncerti. Zanimivo, Antonija. Poznam enega, ki ima ogromno maketo železnice. Mislim, da... jaz ne vem, v Sloveniji sigurno največjo. Morda pa še kebel na okolj. Tako da ja, vsaka čas. Otroci morajo imeti podporo staršev. Jo, se strinjam. Čeprav ne, pri tistih normalnih zadevah, ne. Jaz, ko sem diskoteko delal, nisem imel podpore staršev, sem imel nasprotovanje očeta, ne mamo. Od mame sem imel podporo, jaz pri mami sem imel podporo čist za vse. Pri očetu pa ne. No, in... ko sem že govoril? A ja, ampak, veste, kaj se na konci skazal? Da vse, kar je foter rekel, je mu prav. In diskoteka je moj najbolj zgrešen posel, kar sem jih dejimo. Sem sicer ponosen, da sem tu zalaufal, ampak zaslužka nobenega. Najslabš, kar je bilo, da sem se 12-13 let s tem ukvarjal in sem v bistvu nikje obstal, namest, da bi se z enim perspektivnim poslom ukvarjal, da bi šel naprej. Če se je že od leta 96 z računalništvom ukvarjal, bi mogoče nekam dle prišel. Tako da pa tu je bila katastrofa diskoteka. Tako da hočem samo reči, ne, da čist za vse podporo pa ne morajo imeti otroc. Ne, zdaj, če bo otrok tamle, ne vem, pri 15-ih hotel začeti kaditi, ja, tu ne sme imeti podporo staršo. Ne, verjetno se strihnete z menoj. Pa delovne navade, to je pa zelo, zelo, zelo pomembno, tako da to se pa absolutno, pa še malo strinjam. No, dejte še malo napisati, še malo kakšen komentar napišite v teh zadevcah, kaj vi mislite, kaj je potrebno za srečo, kaj lahko naredimo. Lejte, tlele sem dal en link. Jaz sem posnel en posloven video. Nisem ga objavil kot javno. Dam pa dostop vsakmu. Samo kliknite to povezavo, ki sem jo dal v chat. Kliknite povezavo in spomnite obrazec. In bote dobil dostop do videa. Zdaj javno ga ne objavim zato, ker ta moj kanal je le bolj za potovanje pa take zadeve, pa tu nočem ful nekaj mešati. Sem tako naredil, tako da kliknete. Dajte mi povedati, če vam tule vse normalno dela. Ker meni prosnik ne dela internet, me zgleda umrlo vse skrb. V glavnem ja, dejte se, kliknite, kliknite in si dostop do tega videa urejte. Do tega videa ima zdaj dostop 230 ljudi in boste tudi na videu videli, kakšne dobre pohvale sem dobil. Tako da se splača. Evo, Maja napisala, da je slika motna. Ja, morda je glih to. Sicer vsi pravite, da je normalno. Jaz upam, da je res normalno, no.
Ampak mentlele na prenosniku še zmrem ne dela, mislim, tu me pa najbolj obživce sprav, ampak to je to. Maja, zgleda, da imaš bolj ti slabo sliko možno, pa da je tudi internet malo slab. Tu imam zmrem dvome, a čem jet na podatke, ki tudi malo slabi lovi, ali čem jet na Wi-Fi, ki načeloma bolj dela, ampak kde pa kar crkne iz ljubiga mera. Ja, Monika, tudi prav, da je slika motna. Ja, žal. Otrokom sem večkrat razložil, da je talent kot diamant. Moraš ga izkopati in brusiti, potem šele zasije po resničnostnem trudu. Robi točno tako, kot ste napisali. Točno tako. Klemen, prav, da mi stisnete en like. Klemen, hvala. Tako da dejmo še kakšen like, gledajte, še en, še do stotke nismo prišli, tako da... No, večinoma pravite, da je super, a mogoče to gospod Bogdan tukaj v okolici Trebnega živi. Ne, ni Bogdan, en drug je. En drug je, ne bom pa povedal, kdo zato, ker nimam od njega dovolenje, da to povem, pa pol nočem, mogoče ne mu ne bi bilo všeč, ko pa veš, tako da, da, ja. V tale internet me bo v grob spravil, pa veste, kva me bo še v grob spravilo? Tlele sem na prenosniku pomotoma pritisnil, da mi je updatalo na Windows 11. In unga, ki je tu zrihtil, da mi je skus let teščalo ta Windows 11, da sem enkrat pomotoma pritisnil, ja, bi ga jaz pritisnil, če bi ga tlelemo. To me tuk iznervira, ampak po drug stran pa vem, da imam jaz problem. Da imam jaz problem, ki me vse novosti tako motijo. In me je cajt povozil, zgleda in vse, in je to tu. In pojme vsaka novost mod za znort. Tako da, če imate isti problem, ki ga imam jaz, potem ste stari. Tako da, ste stari in cajt vas je povozil. In jaz priznam, da mene je. A je mogoče kdo že pogledal un video poslovne in osebne priložnosti v 2023? To je tu, ko sem zdaj link dal. Povejte, če že kdo ga pogledal, da če ga je kdo pogledal, pa da te še drugi vedel, a se splača dostop do bet ali ne. Tako da meni, mislim, jaz bolj po komentarjih sklepam, da bet dober. Ok, gremo mi naprej. Lejte, zdaj gremo naprej še malo to, kaj lahko nam naredi v življenju lepo. Probajte tu malo sodelovati. Potem bomo pa še šli uno, kaj so stvari, ki ti v življenju slabo naredijo. Potem, ki pa še tu delamo, potem se lahko pa pogovarjamo, kar koli se čte. Eno poslovno vprašanje, ali bi svetoval, da ustanovim podjetje iz svojega talenta in hobija, ki ga imam zelo rada in bi me osrečilo, ali rajši kupim stanovanje. Kaj pa, če se vse s podjetjem ne bo išlo? Pandora, ja, a je zdaj ta vaš biznis za hobi zahteva tukšen uložek, kakor je eno stanovanje? Pa zdaj, če ta uložek uložite,
a lahko pol vse zgubite, oziroma koliko lahko izgubite. Ne? Rečemo, mi smo kupili apartmaje na Golteh in se gremo zdaj tudi ta biznis oddajanje apartmajev. In mi zdaj, če to ne bi šlo, ne, bi siguren lahko te apartmaje prodali za 10% manj, pa bi rekli, 10% smo zgubili, pa malo smo delali, probali smo, ne gre, pa smo nehali. Zdaj, če je prvi tak primer, bi rekel, da probajte, če bi pa mogli, ne vem, vi v reklamo uložiti denarja za eno stanovanje, pa ne bi nič nazaj dubil in bi samo videli, da ne gre in bi bili potem ob stanovanje. V tem primeru se vam pa ne upam svetovati, ker je prevelika odgovornost. Jaz vam bi rekel, dejte, pite malo postopoma, postopoma, ne, sej zdaj, kakršenkoli biznis že imate, jaz mislim, da se da iti nekako postopoma. Tako da, to vam bi svetoval. Če sem kaj pametnega povedal, ne vem. Boštjan prav, da je enaj super, sam navaditi se ga moraš, je se ga ful težko. Tatjana prav, vse sem pogledala. Tatjana, vi vem, da ste pogledali, ker ste tudi eno vprašanje napisali in sem vam tudi včeraj odgovoril. Dejte pa še napisati, kakšen se ta video zdel vam, a bi ga priporočali tudi drugem, ali ga ne bi, tako da se bojo ljudje lažje odločili, a ga grejo pogledati, ali ne. Klaudija, Tomaš, jaz te ful rada poslušam, ima zelo melodičen način govora in zanimive vsebine. Klaudija, najlepša hvala, čeprav z mojega glasa se veliko ljudje norca delajo. Ampak si sem že parkrat povedal, bez tem nobenih težav s svojim glasom. Tazga, ki ga imam, kogačen zdaj. Ne? Mi je pa en, jaz imam enega svetovalca za YouTube in on mi je rekel, Tomaš, je enkrat videl, da se nekaj norca dela na Facebooku z mojega glasa, pa rekel, Tomaš, da ne slučajno probo, ki spreminja ta glas, ki ta tvoj glas, je rekel, to je full plus, zato, ki je drugačen, in ko te človek šliš, takoj ve, da si ti. In tu drži, pa veste, zakaj vem, da drži? Ker sem enkrat v enem lokalu sedu in odzad za menoj je en gospod sedu, pa mi tudi hrbet kazal in ostane, pride do mene prav, a ste vi Tomaš Gorec? Sem rekel, ja, sem vas sem po glasu šlišel, pa sem vas poznal. Tako da ja, je nekaj v glasu, ampak tudi človek ta glas, ki ga ima zakup se, ki karkoli se kjeral zaradi glasa, tako da. To je ta drugač, pa bolj mi je tu Klaudija všeč, ko ste rekli, da imam zanimive vsebine. No, pa tudi hvala, da ste ena redkih, ki je moj glas pohvalila. Tomaš, je bilo vse ok v čatu za enkrat. A ja, Jernej, vi ste moderator. Ja, da je, ne. Klemzi, kdaj bo nov zasebni video? Bo. Zdaj sem malo v gužvi, pa nisem odsaj snemat, ampak bo. Imam velik, veste, kaj bo zdaj tudi? Vsak tork ob 8 bo intervju. Delam intervjuje, za tork ga imam že posnetega, drug teden grem 2 intervjuje posnet, ampak intervju bo vsak tork ob 20. uri zmrem, ne bom to nič spreminjal. Razen poled mogoče bo ob 8:30 ali pa 9, ki je dan, drugač pa to bo, to je tudi novega. V življenju je treba vse poizkusiti. Se strinjam. Svetujem pogled videa. No, ES je zgleda pogledal video, pa ga svetuje, tako da lejte, še enkrat vam link dajem
kliknite in sam izpolnite un obrazec in jaz vam pol, ko bom tole nehal, ta live, vam bom dostop poslov, pa ga boste lahko pogledali. Naj pa povem, da je dolg 3 ure pa 15 minut in povprečno gledanje je čez 50 minut. Tako da ful ljudi pogleda ta video do konca, čeprav je 3 ure pa 15 minut dolg in na to sem kar malo ponosen, res, ker sem rekel, če bo poprečje gledanje tega videa več kot pol ure, je to super, je pa čez 50 minut. Ja, seveda ga bom priporočala, prav tu Tatjana, hvala Tatjana, Ata Smrk, dober večer. Dolensko nareče je zakon. Pja, kukr komu gre morda tudi na živce. Cajt je neizprosen, si predstavljaš, da te zamrzne za 100 let, ko bi te prebudili analogno ali digitalno. Jo, če greš za 100 let, če greš za 5 let, da te zamrznejo za 5 let, te cajt povoščis. No, Tatjana, tudi hvala moj glas, hvala Tatjana. Martin, tudi meni so dali lani življenje, lepšala potovanje, potem je prišla k čirki Cendle kot za 3 dni v veliko kladušo in 14 dni ob Blatnem jezeru. Ni šlo, moje punca pa potovanj ne mara preveč, bolj boji se letenja. Ja, tu Martin je mal problem, čeprav moj brat je z nečakom šel že, ki je bil en let, pa 3 mesece star je šel v Vietnam za 3 tedne, tako da se to da najbrž. Roman, dober večer. Razmišljate, gospod Gorec, v obisku šol? Kakšnih šol to mislite, Anita? Katja, a ti pa Renata sta par. Katja, niste pogledali videa, nisva par in nič nisva imela, tako da nič od tega. Tomaš, kje v Sloveniji so ti najbolj termalni bazeni? Jer ne, zdaj, ko sem bil v Mađarskem, je tu na Mađarskem zakon, ne, lejte, če si niste pogledali, ne. Lejte, če si niste pogledali, vam bom zdaj dal link na prenosniku, ne dela internet, pa tu je za znort. Tu je za znort. Ne vemo, to je problem. Tu ne dela. Ne dela, da znoriš, da znoriš, da znoriš. Pa piše, evo, povezano, ali ne, ne bo naložilo. Za znort, ja, ne bo. Tule pa ne bo. Ma. Mora šlo v živce zgobe tres. To je. V glavnem na Mađarskem so nore te terme, pa tudi po ceni na Mađarskem, tako da ful priporočam, lejte, ko bo internet, bom objavil link. Maja, je res lušno poslušati tvoj melodičen glas, tako naraven, spontan, všeč mi je tudi način govorenja. Ja, lejte, če me bote pa takole hvalili, bom pa celo važen ratov, tako da, dajte, malo bolj polahko. Hvala, Maja. Bravo, Tomas, za tako predstavitev videa pogledam celega. Hvala, Roman. Peter, ni pogledal mojega lajva, ki sem ga mu pred enem tednom. Mene zanima Slovenije, Kleveš poznam ostali, bi me zanimali. Prlenićevmu domu je super zadeva. Bom dal zdaj link. Ja, je začel delati pa nehati, mislim. To me živčnega dela.
Zadnji video ste ja še podali, tukaj so mene videli v kupalkah. Kaj mislite? Ali zakaj? Jaz ne vidim drugega razloga, zakaj bi to bilo. Ne. Tako da, napišite, če se strinjate z menoj, da je ima ta video čez 500 tisoč ogledov zaradi mene, ki sem bil v kupalkah. Seveda, hecam se, zaradi tja še je to bilo. Izključno zaradi ne. Tako da, to sem lahko nehvaležen. Mislim na osnovno šolo uslišal vaših predavanj s potovanjih. Anita, a ste učiteljica na kakšni šoli? Če me kakšna šola povabila, bi šel seveda, zakaj pa ne. Tudi iščem, mislim, šel bi na kakšno srednjo šolo za eno uro huri slovenščine predavati, da bi probal te dijake navdušiti za branje. Tako, če tole gleda kakšna učiteljica, bi bil vesel, če se zmenva une otroke na vdušu za branje. Jaz mislim, da jo imam. Da jo imam in bi tu rad probal. Meri prav, da me pozdravlja, ali ne, kaj je bilo? Ne. Mislim, aha, to je tu, aha, kje je Tjaša? Pozdrav za njo. Goga, aha, to vam nisem povedal. Danes bi mogla imeti live skupaj iz Tjašo. Ona je na Tenerifih. In bi se zdaj ima YouTube tudi to, da lahko čist enostavno dobiš gosta noter, ni treba nobenih drugih programov. YouTube-a to gre. In so bila zmenjena, no pojme pa včeraj sporoči, da nima internet dost dober. In danes mi je pol zjutraj napisala, da nikakor ne bo šlo, zato me morate pa sam ga danes gledati. Tako da se bo Stjaša probala pa enka drugič skup javt. Geografije na slovenščine. No, jaz sem rekel, da bi rad zaradi slovenščine, zaradi branja. Mnoge knjižice imajo tudi potopisna predavanja, to je res, ja. Da vidimo, če je meni ta internet, ki je zalaufal, evo, tukaj je, da mi je URL odprl. Tako da, lejte. Evo, zdaj sem vam dal link od termalnega jezera. To si poglejte, to je nora zadeva. To je nora zadeva. Jaz sem vam dal link od članka, ampak morate pogledati tudi video, ki je gor. Potem pa v unem ta prvem videu iz Mačarske, tam je pa še bolj noro vse skup. Tam je pa še bolj noro so se po enih bazenčkih v dzunku pala. Tako da tiste je bilo pa tudi noro. Tako da tiste si tudi probajte pogledati. Mi pa saj po dolgem cajtu mi ga odpre, ker ene stvari mi sloh ne odpre. Kako linka? Jer ne sredo še enkrat. Pomej na Tjaša me zaslužil za ta video. Ja, Tjaša me zaslužil za ta video v vsakem primeru. Me pa to... Kako me to leži učnega dela, da je internet ne dela za znart. Anita, pozdravljam, Tomaž, spremljam vaše video in živam v vaših potovanjih. Kam se odpravljate v prihodnje, boste spet se sabo popeljali kakšno sopotnico. Naslednje moje potovanje je Tajska. Grem 22. februarja. Grem sam. Lejte, še zmerem, narajč grem sam. To je največja svoboda.
pa tudi sam sem najbolj navajen, tako da mi to najbolj odgovarja, tako da grem sam. Tako da, to je to, kar sem s tega potovanja tiče. Roman je napisal, Tomaš, lahko pa povabiš na live, kdaj imaš sem za. No, kar se tiče, da koga drugega povabim, mora biti to prej dogovorjeno. Moram tudi prej človeku ene linke prej poslati, ali kako gre, nimam tu še niti dobro naštudirano. Pol tudi te videe moje gleda kar veliko ljudi, mi je tudi pol pomembno, da ima človek nekako, da ne bo pol vse nekaj ful temno, da se ga še vidne, pa un, pa tret, pa ne vem, pa da nima slabo internet povezavo, pa bo štekalo in men, in nemu, in je tu lahko pol živo sranje, ne. Drugače pa fino, da je tu YouTube upelov, da ima tu. No, dajmo zdaj pa še jet na to, kaj so pa tiste stvari, ki nam življenje zagreni. Dajte malo napisati, oziroma, ki nam ga poslabša, dajte malo napisati, kaj je lahko to, lejte, tiste osnovne stvari, vemo, kaj so, da me je zdaj začelo, se bom mogel več, vemo, kaj so tiste osnovne stvari, rečemo, če nisi zdrav, to je ful hud problem. Ne vem, če te ženska pusti, če te mož pusti, če ti kdo umre, tu so take ta glavne zadeve, ki so res živo sranje. Pa kaj so pa take še ostale stvari? Najboljši video si, ko greš sam, Boštjan Mateja, verjamem. Verjamem, ker nimam čist nobenega pritiska, lahko nekje snemam nekaj dva dni, če mi paše. Če imam pa nekoga zraven, pa čeprav me čaka tam, pa mi nič ne teži, je pritisk, ker vem, da me čaka. In vem, da mu je brez veze tam čakati, zato ker se eno stvar, že ta četrtic snemam, pa tako naprej. Tako da, ja, verjamem, čakajte, obilj se moram. Je mrzlo, veste, jaz vam tlele, tale moja pisarnica, ima tlele dva okna in tudi nikako ni izoli, ne vem, najbolj mrzl plec v celi stavbi je ravno tale moja pisarna. Ampak ni mrzla, ker imam tle še klimo, pa klimo zalaufam. In prej sem jo zalaufal, da se je ful segrelo. Ampak, se moram zapeti, da bo mikrofonček tako, ki mora biti. Ampak, če nočem, da ta klima laufa med lajvom in da to pol ropota, tako da pol pa mrzlu rata, ne. Šarec ve, kaj je šarec? Live ste lahko skupaj pri tebi. Ja, to je pa najboljši. To je pa najboljši, če bi bil z nekom v live-u, pa da je tle zraven. To je pa deleč najboljši. Zakaj ne Peru? Na Tajskem ste že bili. Antonija, to pa ne bo držalo. Na Tajskem jaz še nisem bil. Peru bi pa mogel iti sopotniki, ker če hočeš, v Peruju sem jaz že bil. Sicer več kot 20 let nazaj in zdaj, če hočem je tu Peru, Peruju moraš rentati en orang džip in rent je že tam mal kar drag, džip pa sploh in da bi se sam v džipu vozil, bilo pa res malo razmetavanje denarja, tako da tudi mogo vsaj enega ali pa dva sopotnika dobiti, tako da v Peru tudi ne bi mogo sam jeti. Slo muzika prav, selitev, menjava službe, jemanja kreditov. Ja, krediti lahko
fejst zgrni življenje, imam te izkušnje, tako da vem, kako je točiti kredit. Če imaš kredit, pa ga ne moreš vlačati, lahko si pogledate tis video Spon in propad diskoteke Afrika Trebnje, pa sem vam povedal, kako je med kredit. Čeprav ne, ta video, ki sem rekel, intervju, ki bo v torek ob 20. uri objavljen, imam intervju z enim človekom, ki on je mu pa kredit, ki je mu 1% na dan obresti. Veste, kaj je to? 1% na dan. To je noro. Pa večinoma ljudi ne zna obresti računati. Ne? Od 100 evrov, dajte mi napisati, če imaš 1% na dan obresti, pa da si 100 evrov sposodeš, pa da imaš 1% na dan obresti, koliko moraš po 20 dneh vrniti? Napište v komentar, če znate kdo zračunati. A bi šli na Artiko? Mislim, šubi, nimam pa neke ful posebne želje, ker mraza nimam narajš, jaz sem ljubitelj poletja. Zdravje, nesprejemanje v službi ali šoli. Luki, Lukec, popolnoma se strinjam za zdravje. Kar se pa tiče nesprejemanje v službi in šoli, jaz sem človek, ki velik da, mislim, jaz sem človek, ki sem ful samokritičen in jaz, če mene kdo ne sprejema, ali pa če se mi nekaj slabega naredi, se zmerom vprašam, kaj sem jaz narobe naredil. Tako da jaz mislim, da nesprejemanje kakršnokoli v službi, ali pa bom rekel neke odrasle v sebe, je ponovat človek sam kriv. Pa ne, da zdaj vam jaz hočem nekaj vas v slabo volo spravljati, ampak premislite, če ste sami za kaj krivi, da ste nesprejeti. Drugače pri otrokih, otroco tudi žleht, pa polene reve že tam zajebavajo, pa zaničujejo. Tako da, lejte, tu doskrat smo, posebno zdaj, so te časi, ki ni čisto ben net samo kritičen. Pa veste kaj? Danes tudi, tu sem prav danes razmišljal, vsi se borijo samo za svoje prvice. Čist nikjer, nikoli nikjer pa ne vidim kašnega govora o dolžnostih. Vsak ve samo prvice. Prideš v lokal, zasvinana miza. Una kelnerca ve najbrž vse prvice, ki jih ima. Dolžnost, da pa mizo zbriše, tu pa ne ve. Tu se zdi pa čisto normalno. Tako da, jaz mislim, da ja, vse gre v k, jaz mislim. Zato, ker noben ni neč samo kritičen do sebe, vse so drugi krivi. Ne vem, na konc bo še tako prišlo, če bo en banko vropal, bo je na konc drugi krivi, ki so mu neke travme povzročali in je šel un banko vropat. Tako da, kar se mene tiče, gre tu vse v ne ta pravo smer. Zdravo konzervativnost je treba, zdravo, zdrava kmečka pamet, pa tako naprej. Tu je smisel, pa delati treba. Delo poštima vse stvari. Ljudje moji, lejte, fej žal mi je, res mi je žal, ampak ne znate računati. Niste slišali za obresten račun? Lejte, da vam na hitr razložim, lejte, bo to, čeprav nisem bil dober v matematiku, v prvem letniku sem v matematiko diferencialnega, musim dve, mogu sem imeti pa tri, pa nisem znal, nič nisem znal,
pa ker je bil un učitelj zaljubljen v našo razredničarko, me je spustil naprej. No, je šel vprašati, če me spusti, pa je ona rekla ja in me je spustil. Tako da, hvala obema, hvala obema. Ne vem, če je bilo tu prav, da sta naredila najbrž, ne? In sta mi naredila velike usluge, čeprav usluge se tako ne dela, ampak sem hvaležen za to, ful hvaležen, ker šola mi je bila taka muka za znor. Ampak lejte, vsi ste narobe zračunali. Lejte, kako morate tu računati. Če je 1% obresti na dan, ta drug dan ste vi dolžni človeku že 101 evro. In morate 1% obresti računati od 101 evra, ne od 1 evra. Tako da drug dan imate vi že obresti 1,01 evra. Pri 20. dnem je pa tu že bistveno več. Ne? To je ta obrestni račun. Tako da to pride po 20. dneh veliko več, kot 120 evrov. Mislim, veliko več. Ne vem. Več kot 10 evrov več. Ne, koliko se pa to pol pozna na 3 mesece, na pol leta. Ne, to je pol taka številka, da je neverjetna. Kaj pa, če bi šel po krajih v Sloveniji in posnel zanimivosti v kraju, ker veliko vasi je, ki nihče ne ve nič o njih. Meri, veste, kako je to? Ne vem, če bi to ljudi zanimalo. Ljudi zanimajo samo one ultra zanimive stvari. Drugač pa hvala za predlog. Sej tudi politiki nimajo dolžnosti. Dolžnosti. Dolžnost imajo. Samo kritični niso nič. Vsi mislijo, da ful dobro delajo, pa nič ne delajo. Tudi banke niso poznale obrestnega računa zdaj, ko so bile nekaj časa negativne obresti. Ja, slomuska, to je tudi res, ja. Predvsem, če si mu kredit, ne, po te logiki bi se ti mogel kredit zmanjšvati. No, to je stvar dogovora, ne vem, če je tole res, sej, če bi banke tako da računale ti taki, to reče, ne bi vzela nikoli denarja od njega. Ne, to mislim, tu je obrestni račun. Lejte, jaz veliko čole nisem odnesel, ampak tu smo se pa pri matematiki v srednji šoli učili obrestni račun. Take obresti ena na dan zakonsko niso dovoljene. Ja, to je tudi reslo muzika, samo ta človek, s katerem sem v intervju, se je to sposodil še zelo dolg cajta nazaj, ampak tudi zdaj delajo na tak način, ampak veste, kako to naredijo. To pa potem naredijo tako, ne, da niso v pogobi oderuške obresti, napišejo že kar, da je bila večja glavnica. Ne? Človek si sposod 1000 evrov, po pogodbo napiše 1500 evrov, pa manjše obred, ne? Tako da imajo tu fore. Je v prostorih tvoje nekdane diskoteke še kakšen prostor za najem ali je vse oddano? Vse je oddano, tako da žal ni. Ne, ne, saj ne dvomim v obrestni račun, ampak tole ni normalno. Ja, mislim, 1% obresti niso normalne. Ampak ta človek, no, se bo ful zanimiv intervju, da to si ga pogledajte, v torku ob 20. uri ga objavim, da sem jaz rekel, z tega človeka so pol čakali doma, pred vrati. So bili en teden, so ga čakali, sicer niso vedeli, da je noter. Je bil čistih noter. Tudi televizijo ni mogel gledati. Gledal jo je sam po dnev, po noč pa ne, ki bi se videlo. Ne? In sem rekel, ne, da bi pa tudi jaz nekaj naredil. Ne? Sem malo vzel, da so ga nategnili. Pa je on rekel, ne, se mi niso nategnili. Oni so meni povedali,
pod kakšnimi pogoji mi posodijo denar. In jaz sem se strinjal in pol moram to spoštovati. In ja, se strinjam, da je to. Mama me je učila nikoli ukrediti. Pandora, lejte, kaj pa vem. Jaz sem že večkrat povedal, da smo mi vzeli kredit za nakup enega apartmaja na Golteh in smo dobili obrestno mero 1,8%. Lejte, inflacija je pa uradna 12%. Tako da, če bo šla ta inflacija tako naprej, mi čez 3 leta, ko bomo ta kredit plačevali, in bomo ga bistveno manj plačevali, kukor je, tako da mi bomo s tem kreditom profitirali. Tako je bilo v bivši Jugoslaviji. Tako da zdaj ne več, ampak so pa bili časi za kredit, moj brat je dobil celo kredit z 1,1% obrestno mero. En moj znanc je po unem korona času dobil 100 tisoč evrov kredita z ni nula obrestno mero. Pa ga sploh ni rabil, pa rekel sem ga vzel. Če ti ga dajo z 0% na obrestni meri, za koga ne pozel? Sicer dobro, nekam ga moš pol plasirati, ne vem, kam ga je un, tako da je to tu. A vaše video vse sami snemate in oblikujete? Ste hodili v kakšno šolo za to? Anita, vse sam delam, nisem pa hodil v nobeno šolo. En moj kolega mi je rekel, da če bi RTV take videe snemal, ki jaz bi rabil 15 ljudi, jaz pa to vse sam naredim, seveda. Ni primerljiva kvaliteta s tem, ampak velik sam naredim, to hočem povedati. Obresti so na glavnico razen v primeru zamudnikov, kateri navračajo denar, takrat je obresti račun, obresti ne povresti. Da pa, lejte, jaz tudi ne bom čist trdil, da je tako, ne vem, če se zmeniš za dnevne obresti, je pol tako, kakor sem jaz rekel. Samo v bankah ti dajo običajno letne obresti, ne? Imaš na let obresti. In gre po mojem na isti način. Če se gremo, kaj ljudi zanima, je samo prepir pa drama. Ja, tu bo tudi jernej držav, bo kar velik na tem. No, kje so lajki? Mo, sej, zdaj ste pa kar pridni z lajki, tako da resom hvala. Pandora, če si želite kupiti ali narediti v življenju brez kredita, ne gre. Kje bi pa vi zdaj vzeli denar za nov avto? No, Antonija, da vam povem, jaz za avto ne bi pa nikoli kredita vzel. Mi pri nas je podjetje vzel kredit za nakup apartmaja, ki smo takoj začeli dajati in nam je denar prinašalo. Da bom šel pa avto zase kupiti, ki bom še vsak dan zgubil na vrednosti, pa še kredit za to plačal, mi pa ne pride na misel. Je pa kupim raj enega 15 let starega Cliota ali pa še več za 500 evrov, pa da se vozim. Lejte, jaz sem se še 3 leta nazaj vozil z golfom, kjer je bil. V glavnem 13 let je bil star in sem ga pol prodal za ene 1200 evrov neki tazga, tako da je bil tist golf 1200 evrov vreden. Pripelo me kamorkoli sem hotel. Tako da da bi za avto kredit vzel, mi na misel ne pride. Dejte pa vi v komentar napisati, če bi vzel kredit za avto. Ja, Jernej, res je, vsak ne da like, tako da mogoče kdo misli, da si ga ne služim, kar ima tudi seveda pravico. Lejte, jaz bi vse une, ki učite, mi to velik pomen, kakor vidite, se kar trudim s tem zadevam, tako da, če menite, da sem zaslužen, dejte tist gumb, naročite se potem še zvonček in je to tu.
Tle je kredit, ne leasing pa. Maja, kaj pa razlika med kreditom pa leasingom? Leasing je ponovat še bolj neugoden, pa pol moraš še, če na avto kupiš na leasing, moraš še zavarovanje dražje plačati, ker je pol na firmo, pa to. Mislim, jaz leasing, kredit, obe dvoje isto sranje, tako da mislim, jaz avto na kredit ne bi kupil nikoli. Ja, Slow muzika o Jagru je pa knjiga in jaz jo imam, ki mi jo je podarila Petra Škarja, ona jo je namreč napisala, jo ni napisal sam Jager. In s Petro Škarja bom tudi drug teden posnel intervju, ki bo zelo zanimiv in bo pa, največ se bo najbrž okoli knjig vrtelo, pa malo podjetništvo, pa tudi še malo v drugih zadevah, tako da bo zelo, zelo, zelo zanimiv intervju. Ful prekinja, res Dušan. Dejte še drugi napisati, če vam tudi ful prekinja. Mislim, to me pa tuk živčnega dela, da tudi, pa mi tudi besede ne grejo več iz glave, ki me tudi tuk živcira. Ja, Slow muzika, zanimivo, zdaj noč, niti noče, da ti avta za gotovino raj video leasing. Ja, tu sem pa jaz, ko sem golfa prodajal, sem celo mislil kupiti Renaulta in ko so mi pa s tem forum vzeli, da je pa cenejš na kredit, sem pa rekel, ko vas je, ker to pa mislim, da je fora v tem, da hoče ljudi navaditi na kredite. Zato, da bo bolj normalno kredit vzel. Da še tisti, ki smo normalni, ki nismo glih navdušeni, da luksus na kredit kupujemo, ne? Da bi še mi, da se še nam tu zavrtelo, da bi tu kupovali. Ne? Tu so, tu pa ne pristanem, da na tak način kupam, da mi bo, da bo na kredit cenejš, kukar, če pridem, ne na gotovino, plačam iz računa, ne, mislim, glupo. A v Klevežu je zaplačati bazen, ker so kao neki spremenin in naj bi bilo zaplačati. Neki, da se lahko kopaš, ker je zdaj s tem. Jer, ja nej, kukar jaz vem, je zadeva taka, ker sem bil jaz nazadne, iz časa, ki ti si videl, ko so se Stjašo kupala, je samo parking zaplačati. In poglej si ti s video, lejte, vam bom dal link od tega videa, pa si ga morate tudi pogledati, zato, ker ima čez 500 tisoč ogledov. To je neverjetno, to je vse rekorde. Sem ful presenečen. Lejte, 548 tisoč ogledov. To je noro, to je noro. Evo, tle imate link, pa si pejte pogledat. Ja, dobro, Tomaš, to je bil samo primer. Antonija, ne vem točno, kaj ste imeli v mislih. Po petih letih avto vržne in ga plača samo 50%. Maja, ne vem, če so banke tuk neumne, da bi se po škodo delale. Običajno te banka nategne na vse možne načine. Govorim iz vlastnih izkušenj. Kolik razni sploh ne povejo. In pa vidiš na izpisku, nekaj tam ti, jo, to je pa uno za uno. Jo, čist normalno, da se za to trga. Jo, to je pa uno za uno. Jo, čist normalno, da se za to trga. Ja, ni normalno, noben mi ni povedal, ne. Jaz sem to... Maja, jaz tu ne zastopim tole vašo računico. Sedaj je za podjetje poslovni najem avtomobila najbolje. Meri, ne vem, za koga bi bilo najbolje. Ne vem.
Če je za banke dober, pol ne more biti zame. Če pa zame dober, pol pa za banke ne more biti. Tako da jaz tu ne vem. Misliš, da denar prinaša srečo? Do ene mere, ja. Do ene mere, ja. Kje smo zdaj stali? Ja. Do ene mere, ja. Se pa tudi, mislim, prinaša pa tudi nesrečo. Sigurno. 100%. Ja, prekinja, malo prekinja. Mislim, znoro bom tole res, bom znoro to, da prekinja, ma to je za znort, pa kje tu glih mene najde. Sajta ni internet delal. Lejte, ne vem, ne vem, te men kar tle neč ne odpira, mislim res grozno za znort. Ne vem. Morda zaraz snega, ko mislite, da je kje ki podrlo je malki tacga. Pandora je vrčevala od 15. leta. V 15. letih sem prevrčevala precej, imam službo. Pandora, vsaka čast. Mal takih žensk poznam, vse ženske, ki se mu bi sam fino zapravljale, tu jaz si sploh ne predstavljam, kako eni tu zapravljajo na polno, kada bi imeli milijarde. Ne razumem. Res ne razumem. Vse te ljudje so zato ponavadi brez denarja, ki preveč zapravljajo. Ne vem, ne razumem, zakaj je enem tak užitek v zapravljanju. Poznam sam veliko, imam takih znancov, ki je tu, tudi da zapravlja, pa je vesel. Jaz ne vem, zakaj je to potrebno. Ne? Petra piše dobre knjige, tudi tista v podjetju Davis of Acrobat je zelo v redu, priporočam sem. Ja, slov muzika, to še nisem prebral, nimam cajta, brd, tako da je to. Tu. Pandora, torej imate 50 let in 100 tisoč evrov. Če ima Pandora 50 let, upam, da ima kaj več kot 100 tisoč evrov. I zelo prvoščem. Tomaš, ne rabim gledati tisti video, ki sem ga že plus, sem ga že plus živim 3 minute, 5 stran odkle živša. Ja, ne, če pa živiš 3 minute stran odkle živša, pa moraš pa ti tu bolj vedeti, kaj jaz. Saj cilj je, da nimamo ničesar in je vse kot mesečno storitev, tudi programske rešitev od ove mehazov. Tu slo muzika, tu ni rešitu, da nimam nič, ne, čeprav nekateri bi tu rad videli. Človek je zmer motiviran za del, če nekaj ima in tako naprej. In tu smo se videli, da socializem ne laufa, tako da... Hašteka. Aha. 30 plus sem stara, na začetku 30, no, Pandora, pohvalno, da ste kaj prišpavarali, da res. Evo, tako bi jaz takoj v ženo. Samo pa same take, ki bi moj denar zapravljale tako, da se Bog usmil. In tu mene takoj mine, jaz ne vem, a misli, da bo ženska name v tis naredila, greš nekaj ven jest in naroča same najdražje stvari, enih stvari se še dotakne, ne? In pol se čut, zakaj nisem več zagret? Če kjera misli, da bo mene dobila za to, da bom denarenca na dveh nogah za njen luksus, pa še tako je še zanimivo. Da one, ki najslabi živijo, ki so si najmanj prvoščile, bi pol jim ta razkošje tukaj pomen in tako naprej, tako da. Prekinja, vsi pišete, da prekinja. Grozno, grozno. Če bo tu prekinjalo, bomo mogli žal nehati, ki me živčnega dela.
Gospod Jaša, spet vaša neuslišana ljubezen, gospa iz Madžarskih Toplic, kot ustvarjena za vas. Julica, vi pa pojma nimate, s Tjašo sva midva prijatelja že tuk časa in... Veste, kako vam bom povedal? Meni je, mislim, ena stvar, ki mi v življenju žal, ki nisem naredil, je ta, da nisem šel do kjere ženske, ki mi bila všeč, pa ji tu direkt povedal, ali jo napolnil, usvajal, ali karkoli. Tako da, če bi bila tale Tjaša ali pa Renata, to je ta iz Madžarskih Toplic, moja neuslišana ljubezen, jaz bi sigurno probal. Ker si to ne bi nikoli odpustil, da ne bi probal. Za uno, pred 20 letem si ne odpustim, si pravim, kakšna budala sem in zdaj, vem, mislim, če mi je ena ženska všeč, če bi hotel jo imeti, verjemte, da mi ni čisto noben problem, težko je do nekaj, ker imam v glav tak program, da najslabše, če ne probam. Ker, če statistično pogledamo, da bi mi jih bilo 20 všeč, pa če bi šel do vseh 20-ih, ja, pa eni bi pa ratalo. In najslabše je, če ne probaš. In jaz sem tu dostkrat razmišljal, ko gledaš filme, pa v vojni, ne vem, pa tam strelski vod, pa jih ustrelijo. Jaz bi probal, jaz ne bi kar čakal tam, da me bojo streljali. Bi probal teč, pa čeprav bi bila ena proti milijon možnost, da preživim. Sej probal bi, ker itak, tle sem tako in tako mrtv. Nekaj bi probal, ali probal tam enega, unga, švabota zagrabiti mu pištolo vzeti, pa reči, evo, če me naspustite, ga bom ustrelil, ali ne vem kva, nekaj bi probal, ali bi probal malo prej pes dol, da me metek zgrešil, ali ne vem kva, nekaj bi probal. Tako da tu mi tukaj na misli naprej, da bi kakšno žensko, ki bi bila neka moja neuslišana ljubezen, da je tu sploh povedal, ne bi pa, da ne bi probal. In če bi jaz tu prtjaši naredil, verjetno ne bi bili z njenim fantom, domnom, dobri prijatelji, predvidevam. Pa tudi, če si zaljubljen, ne moreš ti pol nekaj normalno funkcionirati, pa nekaj delati. Bi tu skus bilo, jaz bi mu skus neke plane v glav, kako jo bom usvajal. V glavnem, škoda sem se tukaj cajta pri tem komentarju zadržal, ampak tako je, no. Tomaž se boji kreditov še bolj pa ženske. Bolj se bojim ženske kreditov. Tega kredita zdaj, ko smo ga vzeli v firmi za un apartma na Golce, apsolutno nič ne bojim. Nas je pa veliko, ki nikoli ne bi imeli avta, če ne bi bilo kreditov. Ja, se ne strinjam, jaz ne tu ne razumem. Zakaj ne raj k avto na kreditu vzel avto za 500 evrov, pa se 5 let, pa uno, ki zdaj obrok kredit plačujete, ga bi raj, vi ga vsak mesec na stran dal, pa še nekaj obresti dubel, kukor pa da bi obresti plačval, pa bi čez 3 leta ga kupil. Jaz tako gledam, mogoče gledam na robe. Ne. Se ne razumem, starši. Bolj ženske teme, potem pa bo delam. A je bila Tjaša, ki je ljubosumna na to, ki je bila svetava. Ma s Tjašo sva mi dva prijatelja, pa zelo dobro sodelujeva,
pa zelo dobro mnenje imam v njih. Veste, jaz nimah malo človeku dobro mnenje, še posebej, če se dela tiče. Od Tjašega imam pa izreden, ga sem že stokrat povedal in dajte, ne vem, zakaj to sploh nakladate. Bi verjetem pa, ali bi se kaj skregala, ali bi kaj, mislim, katerega ponudnika imaš? Mislim, da je Telekom. A se telefon pregreva? Ne, telefon, če ga ne polnem vmes, se ne pregreva. Je možnost nežina polno? Ja. Po celem svetu se dogaja konec, pri nas je mir. Ana nas, Tomaš, te zanima mitologija, lahko bi se pred potanjem malo pozanimal o zgodovini, mitologiji in posebnosti kraja, ki ga obiščeš in to povedal. Res pa je, da bi ti to vzelo nekaj časa. Mitologija to je uno zadeva, ki so neki miti, ki ni neki, da je tako kao un kralj mateci, ne, je, to je mitologija, ni sigurno, da je res. Najbolj, da sploh ni bilo res. Ma tu mene zanima, mene bolj un, ta prava zgodovina zanima. Lej, imam enega soseda, ki ima firmo pri 85 letih in sam bi rad se naredil in popravil. Je podo, da bi koga poklical, da bi naredil tako je uhren. Ni nujno, da je tako uhren, sicer tega gospoda ne poznam, ampak meri, veste kako je. Ta vaš sosed bi mogoče več cajta mogel uložiti v to, da bo on ga na ud, pa mu bo slabš naredil. Tako je tu. Žal. Malo je, da ne sledi sposobnih. Žal. Banke te samo za vajen narjemljajo. Imam slabe izkušnje. Pa tudi jaz nimam najboljše. Razen zdaj tato zaden kredit, ko sem ga pa dubil tako na hiter, brez težav, pa najbolj, da sem zato tako navdušen, ki je bila tako nizka obrestna mera. Če bi mu obrestno mero 6%, pol tudi, če bi ga hitro dobil, pa tudi, če bi bili prijazni, pa tudi, če bi bili vse, mi ne bi bilo, ampak ne, moram res povedati, tu sem enem video govoril, ne. Tudi jaz sem za kredit, ki sem ga vzel za diskoteko Afriko, jaz sem takrat sem mu obresti 18,42% na let. Ko so mi odobrili kredit, sem mogel čist, so mi ga že 2% manj nakazali, ker je bil tu strošek, 2%, tle je bil 0,1% je bil strošek odobrite. Tu je 20-kratna razlika. Jaz sem takrat vzel 250,000 mark kredita. In so mi že 5,000 mark manj nakazali, 5,000 mark, veste, kaj je bilo 5,000 mark včasih, leta 95. Sem zato, da sem kredit dobil. Sem, da so mi ga odobrili. Sem zato plačal. Plus obresti, plus vse, da vam ne govorim, kaj je bilo to sranje, to ne moreš verjeti. Tomaš, vi itak ne bo nobeno oženil, ni treba o tem. Ne, jaz se sem to povedal, jaz sem prestar za to, navajen sem sam živ, za kva bi si zdaj, če mi ni do tega ene ženske na kopu, sem že stokrat povedal. Če bi bil mlad, bi se do 25. poročil, bo 3 otroke in je tu, zdaj pa za otroke je prepozno, da imam pa, da sem zato, da je pa imam, se pa udobno počutim sam. Zdaj, ljudje smo razni. Mojega brata, da bi bil sam 3 dni, brez ženske se mu zmenil, da nekateri to ne razumete. Najbolj se pa tu težko sprijazen zato, ker je normalno, da imaš ti žensko. In vem, moji letniki, ki nimajo ženske, hrepenijo po nej predvsem zato, da ne bojo za okolico čudni. Ampak jaz bram, še bolj so čudni tisti deci, ki gledajo neke take ženske, ki jih ima
tretirajo, ki so copate, ki je za znor, tako da une je najbolj lahko bil stranke, pa nas, ki smo samski. Moja prijateljica bi šla za vami na potovanje, a bi raje ostala anonimna, ali gre lahko le za kamermana. Lejte, jaz, kot sem rekel, naraj sam hodem, tako da redko kdaj koga vzamem. Renato sem zdaj vzel, zato ker pač sem šel na Madžarsko, pa še tiste hotele, ki je bilo, je bila ista cena za enega, pa dva, pa sem jo vzel. Tako da ne bo najbolj to prišlo poštev. Zdaj rekel sem, da bom iskal sopotnike za take destinacije, kot so Peru, ki je renta kar drag in pa moraš džipa vzeti, ne bom zdaj za mesec dal, ne vem, 2 jurja za džipa, ne, ker če sta pol dva, je tu jurja na mest 2 jurje, če so pa 3, je pa tu sam 650, 670 evrov, ne, in je velika razlika, ampak za Peru bi pa tudi raj moškemu, ker je pa mečken tam, Južna Amerika je z varnostjo, mislim, malo bolj nevarno, kot v neki Aziji in bi raj videl, če bi šli moški, če bom dobil moško družbo, tako da, da je to tako. Zanimiv video, Kitovci, hvala Ananas, Maja. Sprejemam te od Ukrajine naprej in gotavljam, da razmišljaš kot moj najboljši prijatelj in zate ženska ne obstaja. On je samski, ker razmišlja kot ti in tudi ti boš samski. Najbolje, da nisi v vezi. Pja, logično, da še kdo ti šla kaj jaz. Pač, meni je važno, da ne lažem sam seb. Ne? Sem tudi že doskrat povedal, ne, da sigurno obstaja neka ženska, s katero bi pa jaz se fino mu, pa bi bil vesel, če bi mu pa tu, ampak prvič bi se mogla glih najdeti mi dva, drugič po vprašanje, če bo una z menoj zadovoljna. Ne? Veste, kako je to, ne? To tudi je lahko menjena, da bi bil zlo, pa ona ne bo z menoj, ne? Tako da jaz probam čim bolj realno na to gledati. Je pa tako, kaj meni rekel en moj prijatelj, je rekel pač, ti ženske ne boš imel zato, ker si jo ne želiš. Ker če bi si jo želel, bi ti delal na tem področju. Ne delaš pa nič. In to je res, kod, ja, je pa, če bi bila, če bi pa neke travme mu, zato, ker nimam ženske, bi pošel pa v akcijo. Bi šel pa na polno v akcijo in je bemo Boga bi jo najdel. Evo, lejte, zdaj pa meni internet začel delati, vam dam še enkrat tale link od tega termalnega jezera, tu si poglejte, pa video tudi, pa lejte, tale video si še poglejte, ki vam ga bom dal. Tu je pa tata prvi, ki mi je bil v Madžarskem najbolj všeč link dal, tle si pa deleč najbolj škopat. To je bila pa res čista pravljica, tako da to pa res zelo priporočam in čakajte, kaj me zdaj spet mi tu vse skup nekaj, mislim, mi tu vse blokira, to je mečken je tu vse za znort, vam povem, evo, ja, spet ne odpira. Upam, da ste saj ti shevi zdubili link in da normalno dela.
Tako da nemamo sreče s tem internetom, dela pa ne dela. Ok, gremo naprej. Nekateri so sicer pri tujih letih šli v novo zvezo, tudi veliko starejši imajo še otroke. Ja, eni verjamem, ampak jaz pa mislim, da nisem za to. Jaz te čisto razumem, da si naraje sam, jaz tudi. Miška, evo, hvala Bogu, da je tle kakšno vrčevanje. Aha, to ni za me vprašanje, to je za Antonijo. Koliko se ti zdi pa primerno dajati v dobrodelne namene Rdeči križ Karitas? Včasih so poznali desetino, včasih so poznali desetino za davke. To je pa davki, pa dobrodelnost je drugo. Jaz kar nekaj dam za dobrodelnost, ampak nikoli pa ne dam Rdeči križ pa Karitas, zato ker jim ne zaupam čist. Oziroma sem enkrat za enega nekaj nakazal prek Karitasa, ker mi je un človek garantiral, da čisto vse, ki bom nakazal, da bo un dubu. Južna Amerika ni varna, jaz ne bi tja rinla, je veliko drugih destinacij. Doktor, mislim, jaz bom šel tako, mislim, jaz življenje gledam tako, če sem ima kaj za narediti. Eni so prestrašeni, pa so skozi doma, pa nimajo nič življenja. Meni tak življenje nič ne pomeni, tako da jaz tu ne bom gledal, si bom šel Južno Ameriko, če mi je pa če mi je pa kaj usojeno, pa upam, da mi je usojeno, da crknem in je to tu. Evo, zdaj mi tle nekaj, morda mi je antivirus probleme delal. Maja prav, da je heavy super video, ja dobro, tudi jaz grem na nohte mi je. Ok, tu so ženske stvari, Južna Amerika, kome čakam. Lenard, živjo, pritme kaj pogled v nedeljo na sejem starin. Jo, nimam jaz Lenard cajta. Imam stvari za narediti, knjigo pišem, vse živo imam, tako da verjameš v življenje po smrti. Ne vem. Kar se tiče življenja po smrti, ni človeka na tem svet, ki bi to vedel, ali je, ali ni. Sem pa ateist, v Boga pa niti približno ne verjamem. Ok, vidim, da se vas je kar nekaj hotlo dostop do tega videa poslovne in osebne priložnosti v letu 2023. Če je še kdo na nov, če je še kdo zainteresiran, dajem link, klikajte in spomnite obrazec in zdaj takoj po tem live-u bom poslal linke. Slo Muska sprašuje, kako napreduje knjigo. Nekaj sem jo pisal, ampak mislil sem tudi, da nas zdaj bom nekaj napisal, pa nisem nič. Tako da sem na jutri prestavil, povedal, če bo kaj, upam, da bo v sredo, ne, v četrtek. V četrtek grem neke videe snemati, se intervju. Bom videl, to moram dati bolj na prioriteto. Sem celo pol danes, veste, gruntov. Tale live sem šel, se vidite, tudi temo sem kar nekaj na hiter zbral, pa tako naprej. Sem rekel, ob nedeljih sem zdaj velikrat mu live, pa sem ga tudi zdaj naredil. Ampak sem pol gruntov, da jaz bi mogel imeti zdaj fokus na te knjigi, če jo čem napisati. In moram vse, za vsako stvar, ki jo delam, moram premisliti, a je bolj nujno to, kar delam, ali knjiga.
Jaz sem si dal za knjigo najbolj nujno zadevo, ker hočem tu imeti. In zdaj, če ne bom nekih stvari odsekal, pa ta cajt knjigo pisal, ne bom do tega prišel. Ampak se pa to, če se en dan usedem, pa samo knjigo bi pisal, to narediš ogromno, tako da tu bom en dan probal narediti. Moram tu torek probal narediti. Jutri bom probal čisto se za firmo narediti, torek pa samo knjigo pisati. Pa vam bom sporočil, koliko sem jo naredil. Tisti, še niste prijetek te moje knjige, bom pa sam na hiter link dal, pa si lahko preberete, pa ta začetek ni tako mal, bote pa lahko cenili, a vam bo ta knjiga zanimiva ali ni. Evo, spet mi to malo bolj počas dela, malo počakamo, da bo odprlo, pa pol link dal. Kdaj greš, Bautko? Ja, enkrat bom še povabil. Spet, to je spet cajt problem. Na zadnjem največjem, a ja, tu ste tle, nekoga poznam, ki je pisal knjigo in si je dal pogoj eno poglavje vsak teden do nedelje zvečer. Ja, to je dober, evo, jaz bi si tudi mogel neki tak cilj, da te, evo, lejte si tule, ki sem prele rekel, da bi jo cel tork pisal, da čistneš drugega, da se čistno bene druge stvari ne dotaknem, bi bilo tu najboljš. In bom probal to narediti. In vam bom tudi sporočil, kuk sem napisal. Evo, zdaj mi je tole le odprlo in vam dajem link začetek moje knjige. Vem, da je vas velik tu že prebralo, tisti, ki pa še niste, pa dejte. Če ne verjameš v Boga, nisi tipičen desničar ali konzervativec. Ne, jaz nisem niti približno tipičen desničar, verjamem pa v to, da je pošteno, da vsak ima tisto, kar naredi, in se mi zdi najbolj nepoštena stvar na svetu, da nekdo dela za druge, ne vem, ena breku, ne vem, vidiš, kje je kakšno gospod, čez 60, snažilka, spoštujem njihov del v zlo, vsak del spoštujem, tam ena gospa, čez 60, se vsak dan matra čist napolno za minimalca, že 40 let, en mlad, zdrav, pa lepo od socialne vleče na mesec, skor glih tukaj tista snažilka. Če je tu pošteno, da ona snažilka, ker za tega tudi ta snažilka Boga dela. Če je to pošteno, iz tega vidika se imam za desničarja. Kar se vere tiče, nisem. Sem proti. Zanimivo, ne? Jaz tisti, če ste tlele eni, mogoče ste eni trije, ki me osebno poznate, jaz nisem požrešen na dnar. Res nisem požrešen na dnar. So večinoma levičarju velik bolj. Jim velik več dnar pomen, kakor men. Ma smo spet na politiko zašli. Evo, bi bilo boljše, Antonija, da se o umetnih nohtih pogovarjamo. Kje smo zdaj tu stali? Konzervativa sem pa tudi, ja. Ne, jaz, ono, ne,
da je ko koga stigne, za tistega nisem, ne, ali pa da bi jaz z neko žensko bil, ki jih je imela preveč pred mano, ni šans. In tudi ženske, če ste pametne, ne, tudi ne med s tistim tipom, ki je čisto vsako podaril. Ker s tistim tipom je nekaj narobe, ne, jaz sem en tak, ne, tako da, da jaz, jaz sem za žensko zelo, zelo, zelo slab dobitek. Mene pa Anglija vleče, pravzaprav London. Rad bi si vživo pogledal to kraljevino institucije, tebe kaj zanimajo te sodobne monarhije, ki so ujete v stari vek. Doktor, mene to zelo malo zanima. Jaz sem najbolj navdušen nad naravnim lepotom. In jaz sem najbolj srečen, si ugledujem neke slapove, neke naravne lepote, na neke hribe rinem in tu in vidite, tu meni mnogo več pomen kot denar. Mnogo več, meni samo tu, dej, in je tu tu. In aha, tukaj zdaj sem o nohtih. No ja, jaz bi pa rekel, ajte, ne vem, za ko bi mogla imeti ženska neke umetne nohte, neke dolge nohte, mej normalne nohte, ne vem. Pri meni tu je minus, ne plus. Je katera avtodomarka tukaj? Sprašuje IKK. Potem raje Škotska ali Irška kot London. Ja, verjetno, da ja. Mislim, čeprav se pa zavedam, jaz se mest malo izogibam. Ampak se pa zavedam, da tudi v mestih imaš mrzkej pametnega videti in mrzkej se tudi za življenje lahko naučiš. Vidiš neke stvari, tako da jaz bi mogel tudi začeti hoditi v taka mesta, kot so London, ne vem, Miami, New York, Francisco in take. Od teh velikih mest mi je bil v zadnjem času najbolj všeč Kijev, pa zdajle Budimpešta. Ne vem zakaj, ampak ful super mi. Pa mislim, da zdajle, kaj bom šel v na Tajsko, mi bo Bangkok ful všeč. Tak občutek imam. Upam me ne vara občutek. Meni denar tudi nič ne pomeni, moja je sicer ne hodil v službo, pa je nikoli nisem rekel, naj bo gospodinja. Gospodinjo lahko najamem in plačam ženo, pa rabim spočito in veselo. Ja, doktor, zaveste kako, nekaj mora ženska tu delati. Mene je povabila ena Slovenka, me je povabila na Češko, kjer je oddajala apartmaje v Pragi. Pa še neke, pač imela je neko mini turistično agencijo ali spletno stran ali ne vem kako naj vam rečem. No in mi je dala gratis tis dva dni Prage, pa pol še dva dni v unem hotelu. Super. In mi dva prideva, ke s kolegom sva šla, prideva ke, drug dan zjutraj me pokliče, da je ona dol v pisarni, da naj pridem, da se spoznava, malo pogovoriva. Slovenka, mlada, luštna punca. In sem rekel, kako imaš pa ti tle pisarno, tako v te, mislim, ena velika stavba, najbolj elitni plec, ne ena pisarna. Ja, je rekla, to je moj mož, lastnik cele te stavbe. Rekel, kaj? To je bila stavba z stotami stanovanji. Res, ja, je rekla, sem se malo jaz starejši, pa sem se kar bogato poročila. Sem rekel, svaka čast. In pol sem rekel,
Kako pa se ti tudi sploh tu splača še s tem zajebavati, ki tu najbrž za vaj z možem čist drubiš od drubiža, ne? Tle verjeten vdaje ta stanovanje, ti zaslužiš tu kukar iz dvem stanovanjem tle. Je rekla, ja, to je res, rekla sem, ženska mora nekaj delati, če ne in umnosti začnejo poglavljati. Tu povem, kaj mi je ženska rekla, tako da če ženska vgleda, to tudi ni dobro. Ali pa moški. Gašper živijo, denar v zvezi pomeni samo toliko, koliko je nujno, drugače nič. Jaz imam sorodnico, je šla na jezo konja po, na ježo konja po Gruziji. Super. Pustimo politiko, raje v potovanjih, se strinjam, Roman. Za ženske mi je težko, brez njih še težje. Ja, prav je tako nekako. Kaj je za jakno ali jih prodajaš? Vinko, nisem še neč tole se odločil. Ne vem, imam cajta, nimam. Bom zdaj, jutri sem to odločil, pa uni vsi, ki ste mi pisali za te jakne, bote jutri dobil odgovor. Lejte, če hotel do takole jakno, je 60 evrov bo. Tle nekje. Ja, 60, rečemo. Ne bom tle ne zaslužil veliko če koga. Mislim, minus bom če koga tu skrbi. Ampak mi je pa čas, da bo kdo tako jakno nosil. Tako da, tu ja. Če koga zanima, nej mi piše na tomasgorec@gmail.com. Tu bom samo enkrat naročil. Tu pol, če 14 dni ne bo več na voljo, ker moram jaz to naročiti. Barva, velikost, moška, ženska in naročiš in je zrem pol puj in pol vi dobite. So pa še ene jakne, se spomnite, una plava, ki sem včasno so ful. Tista je pa ene, una bi bila pa ene dobrih 10 evrov cenejš. Tako če koga zanima, ne mi na mail piše. Rad bi bil normalen festival, a imate še Pežojčka. Mom Pežojčka. Saj je za vsemi tako, če imaš preveč časa, izgubiš smisel. Povej, v kateri trgovini jih dobiš. Tu jaz dobim iz ene firme iz Hrvaške. Če bi v Sloveniji, bi bilo pa še dražje. A si že bil v Vatikanu? Sem bil, ampak že zelo dolg nazaj. Tako da sem že malo pozabil, bil tudi v Rimu, pa tu. Tako da, ja, to je to. V glavnem, no, tlele, lejte, se vas je kar nekaj jih prijavljal za dostop do tis video. Veste, kaj bom v bodoče delal? V bodoče bom tudi delal malo te podjetniške videe, ker vidim, da je kar interes. Tako da, če hočete imeti dostop do teh podjetniških videov, ne bom jih pa javno objavljal, ker nočem, da je vse zmešano na YouTube-u, tako da pač morate, lejte, spoven tale klikant, tale link, ki sem ga zdaj objavil in potem, ko to spolnete, boste dubel za vsak podjetniški video, ki bo, boste dubel dostop do njega, boste po mailu dubel, tako če vas zanima te vrste videi, kliknite tale link, pa spomnite tisti obrazec in boste dubel dostop. Tako da, draga družba, aha, čakajte, ti še nisem dal dostopa, mislim, se me tu vse nekaj, mislim, vse me tu zajebal, aha, zdaj mi tle pa dela, grozno. Evo, lejte, zdaj pa še dostop do tizga ta prvega videa iz Mađarske, ki je prej en sprašal, za kjere so najboljše terme, tako da tu si pa tudi pogledajte, tam, ki smo se tle s to Renato namakala v unih bazenčkih od zunaj, to je tuk fantastično in povem vam, ta Mađarska je super. Res je super, tako da, da je to to. Aha, lejte, pa še za eno uslugo, če vas lahko prosim. Sej to verjeten je samo nekaj takih uslugo naredite.
Ja, tako to počas dela, da je zaznort. Če sploh bo. Če sploh bo. Bomo videli. Ok, tule še počakam, malo da vidim. Lepo je, bom imel boljšo sam za prineso, imam tudi jaz presenečenje za tebe. No, hvala, Roman. Da vidimo, če tule, ki tule zalaufalo, aha, neke imele. Dejte v komentar napisati, kakšen se vam je ta live zdo. Od 1 do 5 cente. Me ful zanima. To je, ne bo nečistem na Facebooku. To je. Matej, prav dobra debata. Hvala, Matej, želim ti lep teden, Gašper je stud. Limon zabrav, da je bilo seksi, tu ne vem, če je bilo glih seksi, Nika prav, da je za štirko. Štirke, nikoli nisem v šol dubu, tako da super, hvala za tako lepo ocenco. Dejte še drugi napisati, kakšno oceno bi dal temu le lajvu. Aha, lejte, zdaj mi je pa še. Su je bilo, ker ni bilo oleja in podobnih. No, hvala Slomuska, aha, vidim, štirkice padajo, super, sem zadovoljen. Lejte, ki bojo pa live iz Tajske, bojo pa sigurno petke padale. To vam pa garantiram. Lejte, zdaj pa še tista moja mala prošnja. Lejte, tukaj sem vam dal link od moje Facebook strani, ki ima mečken manj k 99 tisoč sledi. In dejte tisti, ki še niste všečkali to mojo spletno stran, dejte sem link klikant pa jo všečkat, da pridem do 100 tisoč. 100 tisoč je taka lepo številka, pa bi bil ful vesel. Pa kar ne gre, Gor, pa kar ne gre. Roman prav, da so moji lajvi top. Hvala, Roman. Ja. Tako da no, res prosim za ta všeček na Facebooku, 2 sekunde vam bo cajta vzelo, tako da... A tale komentar moram pa še prebrati. Tako predan, zakaj praviš, da ti denar nič ne pomeni, če non sto pomeniš, kaj si, kaj profitiral? Poleg tega imaš na nekih videih skoraj vsakih nekaj minut oglase. Tu, Marko, ne drži, da imam oglase na nekaterih videih. Oziroma, kdaj se mogoče zgodi, glih na lajvih se zgodi, zato ker jaz pol te oglase ven zmečem. Jih brišem, jih dam trikrat manj, kakor jih YouTube da. Ampak tu se ne pojav čist takoj, da lahko tu naredim. In največ do takrat pa sam YouTube določ, in jih je pa tukaj. Tako da pa o teh oglasu pa res ne bom uboga tudi to, da ima čist nobene zadeve. Ne, Marko, sploh ne vem, tu ta prvi del pa kaj ste hotel povedati, ne, kaj si profitiral. Ja, lej, denar moram jaz kar težko zaslužim. Mi napade iz neba in ja, sem vesel, če profitiram, tako da ja, nisem poobseden z denarjem, da ga moram še pa še zaslužiti. Če bi bil, pol bi tudi manj potval, ker takrat, če bi jaz takrat delal, ki potujem, bi nekaj bilo tega. Tako ni pa nič. Ocena 5, Jože 4, Gašper 10, hvala Gašper. E, slo muzika, tako, kot ste napisali. Vzameš YouTube premium, ne, eni se tuk pizdijo na tem oglasi, ne, ampak da bi dal pa 7 evrov na mesec za YouTube premium, to pa ne. Ampak tudi vsad ga izbira njegova, jaz sem ta YouTube premium že ene 3 leta in ne predstavljam, da ne bi tega motu. Je tako. Nič, res vam hvala. Zdaj, ko smo pa nehali ta live, greste pa lahko pogledati še tiste videe iz Mađarske, če jih niste pogledali, in je to. Nič,
se pa bomo spet videli živo, če bo posreč hmal, ker da si Tjaša internet zrihta, pa bo Tjaša gostja. Iz Tenerifu direkt se bo javila. Tako da, to je to. Tako da, hvala vsem tistem, ki bote uno na mojo prošnjo se odzvali, da mi lajkate Facebook stran, tako da je to. Tisti, ki ste se pa naročili na ta privat, na te videe o poslovnih priložnostih, evo, lejte, bote pa takoj, še enkrat dam link, bote pa takoj zdajle, dobite v roku 5 minut, dobite povezavo in si greste lahko tis video pogledati, za katerega sem rekel, da sem dobil ful pohval. Se bote tudi pol, ko te dobil povezavo, bote komentarje videli, pa bote videli v komentarjih pohval, tako da se bote pol tudi lažje odločili, ali pogledate vse, ali ne pogledate. Sicer pa začnete gledati, pa vidite, vam je ali vam ni. Tako da, lejte, to bi bilo za danes vse, hvala vsem, ki ste bili, hvala vsem, ki ste komentarje pisali, pa se vidimo v kratkem. Ajde, živja!